pravite, da bi konstruktivna nezaupnica samo podaljšala agonijo, vendar na nek način postopki bi stekli. Kako odgovarjate tistim, ki so tudi ta teden javno rekli, da dokler niti opozicija ne izkoristi te svoje možnosti, na nek način pristaja na stanje, kakršno je? Še enkrat ponavljam, da tisti, ki govorijo o tem, da je konstruktivna nezaupnica rešitev sedanje situacije, ne pozna slovensko ustavno ureditev. Konstruktivna nezaupnica je možna v okviru obstoječe večine, takšne ali drugačne v državnem zboru, potrebnih je 46 glasov za kaj takšnega. Ne gre samo za to, da se vzame mandat obstoječi vladi, gre tudi za to, da se hkrati izvoli bistven del nove vlade. Dela to v tej sestavi državnega zbora eno leto pred volitvami je igranje z usodo več kot 2 milijonov Slovenk in Slovencev. Bilo to izjemno neodgovorno ravnanje in zgolj podaljšanje te agonije.